Spravi, Jackson. Jaz imam eno vprašanje za vas. Ja. Okay. Mislite na eno tekočino. Okay. Imate eno tekočino? Ja, ja. Povejte na glas, katero tekočino. Ja, mleko. Če bi lahko jaz iz ničesar pričaral sedaj mleko, bi bila presenečena? Absolutno. Bolj težko, ne? Dajte mi pomaga, dajte tako malo naprej roko. Tako malo naprej, tako super, evo ga. Skoncentrirajte se na mleko. Pazi za to. Ne pomežikati. Če sam počakam par sekund, lahko dejansko pričaram mleko. Vidle, a? A ste to vidle, Pike? Odkot je to prišlo? Če si moj prijatelj, me kliči Pika Nogavička. Pike imam na nosku, a nogavičke na nogah. Ja, Aleksander je čaral na Pikinem festivalu, ogromno pa jih čara v času študija.